vsi skupaj, to sem jaz, Ale Podlesnik. Dobrodošli spet v mojem kombiju resnice. Tukaj jaz ugotavljam, ali nam znani Slovenci lažejo, ali dejansko govorijo resnico. Lažeš, kradeš, bohe, maž! Tim Korec Kori! Yeah! Končno si prišel v moj kombi resnice, kako se počutiš? Malo nenavadno, sem čakam še, da mi daš nekaj tja na tisto pozicijo, veš, veste kam. Ja, se ne vidi, ampak je tam. Tim Korec Kori, spoznali smo te v šovu X-Factor kot pevca v skupini In & Out. Od takrat si znana faca na televiziji, na glasbenih odrih, rocker, gurman in radijski voditelj na Hit Radio Center. To je prvo vprašanje iz Instagrama, hvala Katarina. Kori, a kdaj poješ svoj smrkl? Ne. Okej. Okay. Kdaj ga pa ne vem, zdaj, ovo ravno, ne. Na. Jo, ampak jaz se, drugač, ok, zdaj to je zdaj ful ogabno, ampak jaz se spomnim, ko sem bil mejhen. Ja. Da ima tak malo slan okus. Ne vem, moj ima sladkega. Tako malo granat pri okus, pa malo sojne omakice. Gurman. Ja. Gurman. Ful je dobro, če recimo delaš na vrtu. Ne, potem je tak. Res ono rjavo, tako. Ti si nekdanji jutranji voditelj na Hit Radio Center, a se ti zdi, da si bolj zaslužiš ta job kot jaz? Dobro vprašanje. Zaslužim? Ajde, naj bo ja. Da. Samo všečen, ne? Samo všečen. Kaj? Samo všečen. Ne. Bomo še kar ostala v službi. Si že kdaj seksal v prostorih Hit Radio Center? Oh my god! Odgovor je... Ne. Dejansko? Ne, vem, da marsikdo je to počel na našem radiju, ampak jaz nisem bil eden izmed tistih, jaz sem snemal. Čeprav prostora je veliko, ne? Velikih misel, da to mislimo pač studio, ne? Sam sej pač so tudi pisarne, pa tudi un en plac. Tisti kauč. Ne? Kauč, ja. Sej imamo en tak res tak casting kauč. Ja, na katerem ti sediš vsak dan, ko delaš jutranji program? Bi mogel kaj skrbeti? Tim Korec Kori. Da. Je Maja Kevc boljša v posteli kot Ine Servus? Vedno si, da ne bo lahk. Okej. Ajde. Ja. Če pa je res? Ne, lahko kaj razložiš, lahko gre naprej. Bova šla kar naprej. Bova šla kar naprej. Tista druga rubrika, ponočna za nad 18. Ti je Anabel seksualno privlačna oseba? Da. Žensko je, ne. Suha je, ne. Ne izgleda slabo, ne. Nismo tipi zbirčni. Smo? Ja. Ha? Ampak nekaj mi je pa všeč. Ti si danes prišel sem govoriti resnico. Resnica. To mi je pa všeč. To mi je pa všeč. Pa se je, ne? Bila je resnica. Ne, nimam jaz tega gor, jaz tukaj sem kaj pa tebi? Kaj pa tebi? Ja, nimam jaz gor, veš. Pa nimam da. Jaz. Okej, okay. Tim, ti si klasični rocker. Tako po tem, kar poslušaš, kot po tem, kakšen stil furaš. Pogosto tudi nosiš kape. Mene zanima, a s temi kapami zakrivaš pešo? Ne! Se nima kape, reč. Še sam ne more vredi, da je porešnic povedal. Ja. Sam sebe presrečam. Ja, gremo nazaj na seks. Si imel kdaj afero, s katero od sodelavk? Ne. Okej.
to. Prav z nobeno sodelavko. Ne, sodelavcem. Nisi vprašal sodelavca. Vidiš. Si ti, Tim Kores, boljši pevec od Ane Praznik? Koga imaš rajši, mamico ali atija? Okej. Ja. Ona je bila v bebopu, ti še zmer misliš... Oh my god, ej. Vidiš, pogledam tale graf. Ne, graf je. A si ti mogoče študiral kaj, kako se prevara detektor laži? Zato, ker... Jaz sem v bistvu dvojni agent, to može... Ker slišal sem, da se da detektor laži pretentat, tudi, če si res dober. Ne? Si ti eden izmed njih, to se sprašujem. Morda? Dej odgovor na vprašanje, prosim. Ne. Kar pomeni, da si, ne? Pa ravno tu smo, oh my god, no. Ok. Tim Kores, Kori, si kdaj že v službi vzel kakšno stvar, ki ni bila tvoja in jo odnesel domov? Ne. Človek je res iskren, ej, prav, jaz prav res, ne, a se sploh še moj to naprej, ne, pejmo se. Ubijam tvoj detektor, se, leži, pejmo se, ne, s to iskrenost, človek je prinesel iskrenost, bi se ti, Kori, družil s svojimi sodelavci, tudi če ti ne bi bilo treba. Ja. In zdaj smo ga dobili. Kdo, kaj problem? Če mi je problem? Čudni ste. Se si ti tudi! Ja, jaz sem profesionalec, slučim delo in privan življenje. Ali pa nisem, veš kaj, spet nisem podaril s kjerimi sodelavci, a še imaš ti kakšne druge sodelavce. In se z njimi nočeš družiti. Mogoče res, ker z vami sebi se družim, ne? Ampak se prostem času ne, še, ne? Ok, gremo mi naprej. Na socialnih omrežjih so zelo znani in priljubljeni posnetki tebe in tvoje babice. Ja. Oh, fuck. Imaš rajši svojo babi Eriko, kot ta drugo babico? Ne. Srona ta druga je tebi ljubša. Come on, starega! Samo res, ja, kar hodim, dobrim je, ja, okej. Okay. Ja, bilo je take sorte vprašanje. Ja, ja. Hvala, podvesnik. Kaj, gleda babi te vse te videe in... Itak, zdaj sem je ravno kar uničil marečne knedle do konca življenja. Kako je, vem, da ena je Erika? Ana pa Erika. Ful sta legende obe. Ja, res tako. Ful dobro kuhata obe. Obe me. Pa obe imam enako rad. Ok, še eno vprašanje. Je res, da izdelkov, ki jih promoviraš na Instagramu, v resnici sploh ne uporabljaš? Hvala, da si mi uničil še Instagram influencer business. Ne. Ok, ne. Ker dejansko imamo oba iste čevle, ki so jih dobila pač od istega podjetja, tako da... Ja. Kaj pa... Si imel tim, skoraj kdaj, kakšno spolno prenosljivo bolezen? Oh my god... Ne! Dobro, ampak... O, še enkrat, ne? Glede teh zdravstvenih stvari je res lepo, da smo iskreni en do drugega, ne? To mi je fajn. Zdaj, če ba je, če nosiš masko spodi, da se ne prenese. Okej. Okay. Meni se je zdelo, da sifilis pač je, ne? To že ni. Ja, pač se ni prenosljiva, ne? Okej, in še zadnje vprašanje. Ali misliš, da je Hit Radio Center najboljši radio v Sloveniji? Da. Oh my god. Kje radio?
V čem je problem? Ali tako posnameš samega sebe in pol samega sebe poslušaš in pol ti ni kul? Ne, to je 100% nekaj narobe z mašinom, ampak drugače mi je center itak ni the best, je the best, ni the best, je the best. Nižja plača, hvala, upam, da jaz dobim. Niže, korona dovolj, hvala za to. Ej, vsi skupaj, please spodaj v komentarju napišite, koga bi še radi videli v tem mojem kombiju resnice. In jaz si želim, da bi vsi, ki bi prišli sem, bili vsaj pol toliko iskreni, kot je bil danes Tim Kore Skori.